Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Danes je v naši družbi Marija Ana Kolman, ki je prinesla kar nekaj take prijetne energije iz Sibirije v našo dnevno sobo. Glede na to, da si se pred kratkim vrnila, kaj ne da? Ja, prinesla sem resnično to energijo s seboj. Nekateri, ki me poznajo in ki so tudi izjemno energijsko senzibilni, to prepoznavajo. Prineseš seboj, ne? Ampak verjetno je pa dodatni razlog za to, da sem prinesla amulete sibirske cedre. Ne? Amulete sibirske cedre. Seveda. Zakaj amulet sibirske cedre in mogoče odrezan košček nekega drugega lesa, zakaj se ne morete primerjati? Zakaj sibirska cedra? Sibirska cedra tudi po izsledkih empiričnih znanstvenih raziskav velja za energijsko najmočnejši prevodnik. Verjetno je razlog samo okolje, v katerem raste. To pomeni področje Sibirije, zlasti ta, ki je Altajska, področje Altaja, področje Beluhe, Svete gore, Belovodja, Šambale. Mnogi miti in legende govorijo o tej čarobni moči sibirske cedre, ki jo mi pravzaprav danes razumemo kot energijsko delovanje, kar dokazujejo tudi znanstvene študije, ki so recimo prišle do ugotovitve, da ima sibirska cedra tako močno biopolje, ki se širi v radijusu 50 metrov okrog cedre. Druge študije, ki so jih delali v področju tajge, kjer rastejo cedre, so pokazale, da je zrak tam popolnoma sterilen, bolj sterilen, kot je v operacijskih dvoranah. Ampak tisto, ne, kar v mitih in legendah srečujemo kot sveto drevo, magično drevo in tako dalje, ima zagotovo razlog v tem, da je sibirska cedra dejansko sveto drevo, zato ker prebivalcem teh področij omogoča preživetje. Daje jim pravzaprav vse, kar človek za življenje potrebuje. Les za izdelke, ki jih uporabljajo in izdelujejo, ne nazadnje tudi za gradnjo in kurjavo, potem tako imenovano živico ali smolo sibirske cedre, ki je izvrstno zdravilo, in seveda oreščke sibirske cedre, ki so izvrstna hrana iz oreščkov z metodo hladnega stiskanja. Še danes stiskajo tako cenjeno olje sibirske cedre. In glede na to, da sibirska cedra resnično daje človeku vse, kar potrebuje, ima seveda status svetega drevesa. Ali izgleda potem to tam, glede na to, da res veliko darov daje, in ima ta sveti pomen. Ali potem to tam zgleda, da jih imajo veliko nasajenih in jih potem sekajo? Ali je to obrednega značaja oziroma ali se mora kaj zgoditi, da sploh imajo dovoljenje, da uporabijo njen les ali za glavnike ali za amulete? V bistvu je tako. Ljudstva, predvsem ta ljudstva, altajska ljudstva, ki ohranjajo še to primarno povezavo z naravo, in se zavedajo soodvisnosti človeka in narave, imajo do cedre tako spoštljiv odnos, da ohranjajo starodavno prepričanje, da v cedro ne zasadijo sekire ali žage. Cedra mora na vednicah seveda umreti naravne smrti. To pomeni, poderejo lahko vihar, žled, narasle vode in samo iz take cedre ljudje na Altaju, seveda, ki sledijo tej tradiciji, izdelujejo potem stvari, ki jih v življenju potrebujejo. Jaz sem prav zaradi tega iskala, dolgo časa iskala izvor amuletov in glavnikov, ki bi upošteval to starodavno modrost in to tudi konec koncev etično pravilo, da bi potem ti izdelki, torej amuleti in glavniki, resnično bili prevodniki te močne kozmične energije,
tega področja, odkoder prihajajo, oziroma da bi vršili poslanstvo, kakršno imajo v svoji primarni funkciji. Se pravi, vsi ti amuleti, glavniki dejansko prihajajo iz smeri tistih ljudstev, ljudi, ki dejansko spoštujejo vse to in torej ne sekajo samo zato, da bi zaslužili na koncu koncev. Ne ubijajo. Ne ubijajo. Ker drevesa, rastline in živali pri teh ljudstvih so živa bitja, so sodružba ljudem in smrt drevesa je rana v naravnem ravnovesju in zato se tudi ta ljudstva precej borijo proti seveda sekanju dreves v namen pridobitništva in tako dalje. Glavniki in amuleti, ki so prišli z mano z Altaja, so narejeni iz cedre, za katero celo, žal mi je, da nisem naredila fotografij teh padlih dreves. Cedra, ki sva jo našla skupaj z Arkadijem, proizvajalcem, je padla po čez ob eni gozdni poti, podaril jo je verjetno vihar in ti amuleti in ti glavniki so narejeni iz te cedre. Kako lahko pridemo zdaj do tega amuleta? Obstaja možnost, da si jih danes ljudje naročijo, ne? Seveda, no to, kar sve sklenile, preden sem šla na Altaj, da pomagamo tem ljudem v tej zadnji vasi, na koncu sveta, lahko rečemo, čeprav mogoče bi bil bolj pravilen izraz v središču sveta, ker to področje pod Beluho je enako oddaljeno od vseh oceanov, zanimivo je nekakšen center sveta, mogoče center tudi zato, ker je tam po starodavnem ezoteričnem izročilu popkovnica, ki zemljo povezuje z kozmično energijo, ampak to, kar sve načrtovale pred mojim odhodom, se je med tem lepo zrealiziralo. Ljudje, ki bodo naročevali, kupovali te amulete, bodo pravzaprav vzpostavili to energijsko povezavo. Z amuletom bodo dobili tisto, kar je značilno za cedro, torej energijo, moč, povezavo z izvorom in ta ista energija se bo vrnila k izvoru tem amuletom, torej v deželo in k ljudem, ki te amulete in glavnike izdelujejo. Da jim pomagamo pri preživetju, da jim omogočimo pravzaprav, da lahko uresničijo svoje življenjske želje. Tisto, kar sem ti povedala o tej družini Sajlankin, je, mislim, gesta, ki je bila temelj tega projekta in ljudje, ki bodo kupovali amulete ali pa kupili knjige in dobili kot darilo amulet, bojo s tem prispevali k prenosu energije, ki se bo obrnila v krogu. Ker osnovno poslanstvo, ki ga vrši cedra, je blagodarnost. Blagodarnost to pomeni blagodarnost na vseh življenjskih področjih. Zdravje, ljubezen, bogatstvo, daje seveda tudi zaščito. Ne, to v eni izmed čudovitih legend o sibirski cedri je ta blagodarnost lepo razložena z ne samo mitološko zgodbo, ta mitološka zgodba ima dejansko tudi zgodovinsko ozadje, ker je v daljni preteklosti, pa tudi ne tako dolgo nazaj, na to področje padel komet, ne, in ta mit oziroma legenda pripoveduje o času, ko je na področje tajge v Sajanskem pogorju, to je južni del Altaja, z nebesnega svoda padla zvezda. To je v legendi tako povedano, v resnici je padel komet. In seveda ljudje na tem področju, ljudstvo, ki se je preživljalo z lovom, je doživelo veliko ekološko katastrofo. Ta komet je povzročil požar velikih razsežnosti, tajga je izgorela, živali so zapustile to področje in ljudje so bili seveda obsojeni na stradanje in seveda tudi na smrt.
Nek stari lovec je po nekaj dneh, ko se je požar polegu, šel na mesto, kjer je videl, da je padel ta komet in našel tam mladiko nenavadnega drevesa. Šel je k izviru in zajel vodo, zalil to sadiko, drevesce. Čez nekaj časa je prišel pogledat, ali se je preživelo in je ugotovil, da je to ta mala sadika zrasla že v kar precej veliko drevo, ki je bilo polno storškov, v katerih so bili okusni oreščki. Nabral je te storške, nesel v vas in nahranil ljudi. Vsako leto je ta cedra rodila vedno več, zrasla je v ogromno drevo in v času, ko je ta cedra živela rasla ob tej vasi, so ljudje opazili, da jim je prinesla srečo, zdravje, blaginjo, neko posebno energijo in kot ime tega drevesa so našli besedo, ki izraža blagodarnost, to je ščedrost po rusko in so to drevo imenovali ščeder po rusko. Kasneje je iz besede ščeder, ki je težko izgovorljiva, nastala beseda keder, tako da pravilno poimenovanje tega veličastnega drevesa bi bilo ime keder, ne cedra. Ker cedra asocira botanično na rod cedr, ki seveda nimajo užitnih plodov. Ne? Botanično je prišlo celo do napačnega poimenovanja. Sibirska cedra se imenuje znanstveno Pinus sibirica, kar tudi ni prav, ker pinus je bor in v Sibiriji, kjer rastejo bori in cedre, je velika razlika med borom in cedrom. Ne? Tako da keder v svojem izvornem pomenu pomeni blagodarnost in za svojo blagodarno energijo deluje preko glavnikov, preko amuletov in prinaša to energijo nam. Takole, zdaj pa je čas za tisto dobro novico. Se, če ste dobro poslušali, ste že slišali. Marijana se namreč letos odločila in tudi dogovorila, da prinese seboj te amulete. Amulete, torej iz sibirske cedre in seveda tudi glavnike. In tole darilo, ki ga prinaša iz Sibirije, je sledeče. Ob naročilo žive knjige ali katerekoli druge knjige, katere avtorica je torej Marijana, se pravi šamanizem, potem imamo drevesa in pa prebujanje zavesti, torej ob živi knjigi ali katerikoli od drugih knjig, boste zraven, povsem brezplačno kot darilo, prijeli tudi amulet sibirske cedre. Torej, prijeli ga boste zraven. Če pa nimate nikogar zdale na mislih, ki bi mu podarili živo knjigo, pa jo mogoče že sami imate ali pa katerokoli drugo, lahko pa amulet pravzaprav dobite tudi samo amulet in sicer je pa cena zanj torej 10 evrov in to je prispevek za to ljudstvo, za to, da si dobro pripravijo zaloge in da se dobro pripravijo na zimo. Tole vse skupaj velja do konca tega leta, torej do konca meseca decembra, da prejmete amulet brezplačno skupaj tudi s tole, kako rečemo temu, no, zgibanko, kjer je tudi več napisano o sami sibirski cedri, torej dobite brezplačno ob naročilo žive knjige ali katerekoli druge knjige in absolutno je to eno tako zelo, zelo srčno zadevo, torej darilo, lahko pa amulet, torej naročite tudi posamezno, 10 evrov je torej tista cena in telefonska številka je torej 02-6200-230. Iz sibirske cedre pa sami veste, da so na voljo tudi glavniki. Kaj so si mislili altajci, ki so klepet ob kavi gor izžgal? Ja, malo presenečenja. Vprašanje je bilo sledeče. Ali se bojo ti glavniki uporabljali, ko boste pili kavo? Aha. To je bil tak pomislek na mestu.
Tudi pri amuletih sibirske cedre sem doživela eno tako zanimivo razlago in razmišljanje. Bila sem na obisku pri mami od Stasa, to je moj šofer, porusko voditelj, ki me pelje v tiste odročne kraje. Mama je bila upokojena direktorica šole, sicer germanistka, in povabila me na kosilo. Nadežda Nikolajevna je ime in ko sem ji pokazala moj amulet, ne, ki konec koncev prihaja od tam, kjer ona živi, je bilo precej nenavadno, da bodo ljudje v Evropi, ki so seveda navajeni na tako imenovani glamur, nosili ta drva, ne, je rekla. In je rekla, kako je to možno pri vas, ko je toliko nakita, ko se ženske kitijo z zlatom in diamanti in tako dalje, a zdaj bojo pa nosile te lesene obeske. Sem rekla, ja, to je pravzaprav namenjeno kot nakit, ne samo ženskam, tudi moški ga nosijo, ki želijo vzpostaviti to močno energijsko povezavo. In mi je rekla Nadežda Nikolajevna, torej, to bo drveni glamur. Drveni leseni, glamur. No, drveni glamur. Zanimivo. Torej, ta drveni glamur, če vas je poklical, moram reči, da von tega je tisto, kar prevzame prav vsakega človeka, tudi na zadnjem predavanju o živi etiki in živi knjigi, ko so ljudje to povonjali, jih je nemudoma poklicalo. No, če vas je poklicala že same energije tega, ko gledate, potem naj vam povem, amulet sibirske cedre boste prijeli zraven kot darilo iz Sibirije ob naročilo žive knjige ali katerekoli druge knjige Marije Ane, recimo Šamanizem vam zelo priporočam, pa mogoče Prebujenje zavesti še bolj. Cena žive knjige je 30 evrov in tudi vseh ostalih tvojih knjig, ne da? Ja, tako je. Tako? Ob tvojem vonju, ja, ne, bi upozorila pa na nekaj drugega. Uh-huh. Von si ti zaznala kot duh. Duh. Ni na ključje, da imamo Slovani so pomenko za duh narave, duh časa, duh človeka v smislu energije, spirita in duh. Duh. Ko mi vonjamo rožo ali pa amulet sibirske cedre, spostavimo odnos z duhom sibirske cedre. Ker to, kar starodavno izročilo govori o duhovih, ki živijo v sibirski cedri. To je ta čarobna, magična moč. Mi to razumemo danes kot energijsko delovanje, ki mu najdemo tudi neko razlago z meritvami. Ljudje so pa včasih razumeli to magično moč kot delovanje duhov, ki živijo v cedri. Pa sem res, opazovala sem ženske duh. In so rekle, kaj ima dober duh, kaj ima dober duh. Ampak nisem pomislila na to. To je ta, tukaj se vzpostavi ta povezava z duhovi narave in seveda z duhom svetega drevesa sibirske cedre. Ne? Enako tudi z rožo, z vrtnico, ko jo povohaš. Ne? Duh, ki ga mi prepoznavamo seveda kot von. Poskusila sem se česati z skoraj identičnim glavnikom, ki pa ni bil iz sibirske cedre, ni bil niti iz Sibirije, ampak nek drug les, mogoče mečkano podoben, na prvi pogled, ampak ko sem se počesala, je bila energija in zvok popolnoma drugačen. So te božali drugi duhovi. To je pa to je to. Kako oziroma kaj moramo vedeti pri vzdrževanju amuleta sibirske cedre, kdaj ga nosimo po noči dol, je kaj takega, kaj moramo vedeti? Veliko ljudi me sprašuje kaj, kako. Jaz svetujem vsem,
in za amulete in za glavnike, da sledijo svoji intuiciji. Ne na zadnje, energija in glavnika in amuleta in seveda tudi žive knjige deluje v prvi vrsti na dvig intuicije. In ljudje naj jih sledijo. Torej, če začutijo, da danes pa amuleta ne bi imeli, ne ga dajo dol. Veliko krat je tako, da ženske, zlasti ženske, ki imajo pomembne funkcije v svojem življenju službeno in seveda nosijo nakit primeren svoji garderobi in svojemu statusu, bi izpadle zelo smešno z drvenim glamurjem. Ne? To pomeni, da takrat naj bo amulet v torbici, denarnici, žepu in tako dalje. Lahko ga, zlasti pri otrocih, jaz svetujem, da ga ne nosijo okrog vratu, ampak pri majhnih otrocih naj bo privezan na posteljico. Na posteljico. Lahko je na nočni omarci, lahko je pač v človekovem energijskem polju. Jaz, če ga nijam gor, ga imam pa pod polštrom. Pravilno. Najlepša hvala za tale čudovit pogovor, predvsem pa hvala za amulete, ki si jih prinesli, Silvirje. Hvala tebi, Jasmina. Takole, torej imate priložnost in imate možnost, telefonska številka je torej 02-6200-230, sicer najdete seveda tudi na spletni strani 3K2V klepet ob kavi.si.